Pozdravljeni. Kar pomnim, igram odbojko. Mislim, da mi je bila dobesedno položena v zibelko. Kot hči vrhunske odbojkarice sem bila vedno presrečna, ko me je mami vzela s seboj na trening in sem lahko pobirala žoge. A kaj kmalo nisem samo pobirala žog, sem lahko že servirala in počasi čez leta priigrala do prve slovenske odbojkarske lige. Uresničitev vseh sanj. To sem si vedno želela. Posledično so me povabili tudi k treniranju mlajših deklic, kar mi je bilo sicer novo, ampak sem neskončno uživala v vlogi trenerke. V tem sem se nekako videla skozi celo življenje. A sanje so se kmalo podrle, ko sem v kolenih začutila neizmerne bolečine. Diagnoza je bila vse preko dobra. In kaj sedaj? Kaj sledi? Kar naenkrat sem prišla iz stanja, ko mi je bilo vse kristalno jasno, v stanje popolne zmedenosti. Sledilo je 7 operacij levega kolena in 8 operacij desnega kolena. Sledilo je stanje žalosti, strahu in konstantnega mirovanja. Pogledala sem globoko vase in si rekla, da si želim početi nekaj, kar me bo navdihovalo. In nekaj, pri čemer se bom počutila koristno. Delala bi unikatni nakit. Seveda, pot ni bila tako lahka. Ko izgubiš del sebe, del, ki te je definiral celo življenje, si močno izgubljen tudi sam. Morem in zmorem, to sem si konstantno ponavljala. Zaradi sebe, svojih punčk, svojega moža, zaradi vseh nas. A problemi se niso rešili, prej kopičili. To, v kar sem se podala, je bilo nekaj, za kar nisem imela absolutno nobenega predhodnega znanja. Imela sem popolno podporo doma, ampak so vsi nekako mislili, da bo ta zadeva z nakitom, kot bi rekla, da bom kupila gobelin in ga naredila. Pa sem si kupila začetni set nožkov, nekaj barvnih palet, zavihala rokave in rekla, dejmo. In moja ogrlica, ki sem jo izdelovala kar nekaj ur, je bila neizmerno grda. Vem, da ni lep izraz, ampak vem, da vidite sliko zadi. In tega izraza na licu ni mogel skriti tudi moj mož, ki mi je zelo ljubeče želel dati vedeti, da naj morda počnem karkoli drugega kot unikatni nakit. Seveda sem bila žalostna, ampak želja po ustvarjanju je bila dosti večja, da bi jo bilo kar prvo razočaranje. Nekako sem se spravila na svoj tir, splezala na neko zeleno vejo in začela delati. No, takrat pa sem dobila nov datum za operacijo. In to je bil res ta pravi ubijalec motivacije. Namesto, da bi se razvijala v smeri in se učila v tej, ko sem si želela, sem mogla spet rehabilitirati svoje že res pošteno izčrpano telo. In ko smo izvedeli, da je operacija pa zdaj res konec, ko smo se nehali vrteti v tem začaranem krogu, ki je trajal skoraj 2 leti in pol, sem se lahko posvetila sebi in delu. Našla sem hobi, ki me je izpopolnjeval in osrečeval. Delala sem in delala in moj nakit je postajal čedalje lepši. Postal je prepoznaven v kraju, kjer živim, kmalo tudi v tujini. In najbolj sem bila vesela klica iz New Yorka, da si v svoji trgovini želijo imeti moj nakit. No, to je bil zame ogromen korak. In to je bil tudi odgovor na tisoče mojih vprašanj, ali sem sploh dovolj dobra. Ali sem dovolj samozavestna, da si upam. In tako sem odgovore in potrditve dobivala iz različnih smeri vsak dan in počasi sem se pričela sestavljati nazaj v celoto, ki sem jo nekoč poznala kot sebe. Med celotnim procesom sem se kar dodobra spoznala. Saj, ko postaneš borec v stvareh, ki ti niso znane, se moraš dodobra poglobiti vase. Jaz sem se borila kar na parih bojiščih krati. Prva je bila odbojka. Moja odbojka. A bom sploh še lahko igrala? V bistvu, kaj bom sploh lahko počela s temi koleni? Ko športnik obrne tak list v življenju, ga zagrabi kar prava panika. No, potem je bil tu nakit. Ali je res lahko to to? Ali se samo to lažim z mislijo, da bom v nakitu tako dobra, kot sem bila nekoč v odbojki? In spet tisoče vprašanj, na katere spet nisem našla pravega odgovora. Borim se. Sama sabo, strahovi, željami, zdravjem.
in treznanje. Moram naprej. Delati to, kar hočem. To, v čem sem dobra, to, kar me usrečuje. In nakit mi je dal vse to. Dal mi je morda več, kot mi je bilo vzeto. Dal nam je tudi posvečen čas, meni in moji družini. Saj se je vse razen bolnic dogajalo doma, kar nam je omogočilo strniti še močnejšo vez in medsebojno razumevanje. In danes je izdelovanje nakita postalo moj čisto pravi poklic. Ja, prav ste slišali. Verjamem vase in v svoje delo. In živim za danes, za srečo svoje družine. Svojo zgodbo želim svojim zlatim punčkam povedati tudi, da si boste morda v življenju zaciljale cilje in si nekaj želele, pa se jima to ne bo resničilo. Ampak, če boste verjeli vase, trdo delali in sledili svojim sanjam, lahko uspeta v čemerkoli. Danes sem srečna. Nikoli mi ne bo vseeno, da ne bom skakala po igrišču in se metala kot srna, če se lahko temu tako izrazim, ampak vse se mi je zgodilo z nekim namenom, ki ga sprva nisem videla, potem pa sem le spregledala. In marsikdo me vpraša, Manca, bi lahko šla še enkrat čez vse to? Je bilo vredno? Nimam pravega odgovora na to. Rekla bom pa naslednje. Moja kolena so sedaj, kolikor so lahko v redu. Zraven tega imam pa še nakit, ki me neizmerno usrečuje. In to je moj odgovor in to je moja zgodba. Hvala vsem za posluh.